kvaliteto usmerjen oziroma konceptualno pelje v smer prikazovanja morda takšnih besedil, ki jih na slovenskem odru še nismo videli, ali nekje smo se pod narekovaj specializirali in iščemo v smeri dramskih besedil, ki obravnavajo neke marginalne zapostavljene teme v družbi. In seveda ena od takšnih iger dram je tudi Vincent River, ki bo primerno upozorjeno jutri zvečer v Bosni. Mislim, da se nam je to pot posrečilo združiti kar nekaj teh konceptualnih poudarkov Štuc gledališča. In tako smo, vsaj po mojem mnenju, odlično združili dva igralski par mladega mojega kolega, ki je študent 4. letnika Jureta Hedimana in pa Zvezda Bumakar, ki jo poznamo že iz drame in slovenskih filmov. Nočem reči, da smo zdaj za vsako silo aktualni, ampak dogodki, ki so se dogajali tukaj okrog nas, pričajo o tem, da smo aktualni in da te treba še kako zelo razumeti. Sama tematika drame je dosti težka, ne? In obe dve zgodbe, mislim, obeh likov, Vojnite kot Davija, niso preproste, mislim, oba dva sta šla skozi ene stvari, ki so dosti kompleksne, ampak se mi zdi, da kar se tiče zgodbe, da nismo komplicirali, da smo bili v bistvu zelo preprosti, da nismo delali nekega teatra, da narekovali iz tega, ampak da smo bili preprosti in predvsem iskreni, kakor je pač to ratar, in se mi zdi, da je to edina stvar, ki je potrebna oziroma ki je nujna, da prije ta zgodba ven, taka kot je. Vem, da mi je bilo super sodelovati tako z Alenom, kot z Zvezdanom. Predvsem sem bil presenečen nad Zvezdanom, ker pač mlad, kot sem, pa ona taka, kot je, si ne vem, kaj misliš, da bo. Pa pol v bistvu se je s časom na to rahljali in sva prav ratela prijatelja. Se je izgubil vsak tak rešpekt. In mislim, da je super soigralka in da so se dobro jela in da bo jutro super premijera.